Sem Jaša Skarglasa. Vidite ta majhen kamenček z ostrimi robovi? Ko prileti v vaše vetrobransko steklo, nastane nevarna poškodba. Enostavno izberete eno izmed naših poslovalnic in termin, že danes, če želite. Samo 30 minut in steklo je spet kot novo. Brez obiska zavarovalnice, uredimo cenitev in administracijo. Popravilo, menjavo in kalibracijo vedno rezervirajte na karglas.si. Karglas popravi, karglas zamenja. Pa še nekaj. Varna vožnja se začne z dobro vidljivostjo. Brisalci Bosch Aerotwin v vseh naših poslovalnicah.